Pozdravljeni. Danes vam bom predstavil, kako poteka v naši kliniki odstranjevanje nekega vnetega zoba in vstavitev keramičnega implantata. Veliko pacientov, ko pride k nam, nekako ne ve, da se ta zamenjava lahko zgodi v eni seji. Mi po tem protokolu delamo že praktično 8-9 let. In gre za to, da v bistvu v eni operaciji mi odstranimo nek vnet zob in istočasno vstavimo keramičen implantat. V bistvu s tem prišparamo pacientu čas, poseg, matranje in stvar v bistvu zelo dobro funkcionira, preverjeno. Zdaj pa bom v parih korakih nekako predstavil, kako to pri nas poteka. Ko je pacient naročen, nekako ga že prej pripravimo, da bo to trajalo nekje kar cel dan, oziroma seveda odvisno od samega posega. Tudi pacientu naročimo, da pred samo operacijo pije veliko tekoče vode, to se pravi vode, niti ne čaja, ampak vode, tam nekje tudi do 2 litra na dan, zato da bomo imeli dobro kri. Skratka, ko pacient pride na dan posega k nam, ga najprej obdelajo punce v našem laboratoriju. To pomeni, da mu najprej vstavijo infuzijo, vitaminsko infuzijo. Na ta način ojačamo imunski sistem, gre za vitamin C v glavnem, zraven so še tudi drugi dodatki, ne bom šel zdaj v detajle. To nekje traja kakšno urico. Potem, ko je infuzija stekla, pacientu vzamemo par ampulc njegove krvi. Iz te krvi v ločenih centrifugah, imamo 2 centrifugi, izdelamo krvne pripravke, to so krvni koncentrati, ki zajemajo matične celice, rastne faktorje in le-te potem uporabimo med samo operacijo in jih vstavimo ob implantat v rano in s tem bistveno pospešimo tako regeneracijo, skrajšamo celjenje in tudi zmanjšamo bolečino. Ko je pacient v laboratoriju gotov, pride na stol oziroma v operacijsko sobo, kjer mu pod lokalno anestezijo izvedemo poseg, recimo, če gre za en vnet zob, mu ga odstranimo, potem mu sčistimo ta predel kosti, to so določeni v bistvu protokoli, in mu potem v bistvu vstavimo takoj keramičen implantat. Ob čiščenju kosti uporabljamo kirurški ozon, potem tudi določene kirurške ultrazvoke, skratka, gre za določene nemške protokole, katerim striktno sledimo. Ko je pacient s posegom končan, še ni konec, ampak sledijo potem še pooperativne terapije. In sicer vsak pacient dobi eno terapijo kraniosakralne resonance, s katero mu nekako resetiramo oziroma izničimo vse sile, ki so bile med samim posegom izvedene. Pacienti imajo ponavadi zakrčen vrat, čeljustni sklep našponan, skratka en kup enih stvari se v telesu dogaja, gre predvsem za neko travmo, ki jo vseeno mi izvedemo pacientu, ko mu pulimo zobe. No in to se s kraniosakralno terapijo na zelo fin način da v bistvu zresetirati. In tudi bolečine so ponavadi po kraniosakralni terapiji praktično zginejo. Potem pacient dobi še posebno hiloterm hladilno masko. V bistvu gre za kontrolirano hlajenje nekje pri 16 stopinjah, ki je dokazano v bistvu idealno, tako v smislu manjšanja bolečine, boljše regeneracije, hitrejšega celjenja. In to poteka 1 urico nekje pri nas, potem pa dobi to mašino še v domačo oskrbo in lepo doma še 2 dni v bistvu s tem hladi. V primerjavi recimo s hlajenjem z ledom, kar smo pacientom včasih govorili, naročali, problem je, da je led premrzel in vse, kar shladi v bistvu naše tkivo po 10 stopinj, zablokira pretok limfe, in potem imamo kontraučink, to se pravi bolj žareče področje, večjo oteklino, skratka led v našem primeru odpade. To je pravzaprav to. Eno zadevo sem še pozabil omeniti na začetku, to vse lahko izvedemo
če je pacient ustrezno pripravljen, kar se tiče D-vitamina. Poseg lahko izvedemo nad vrednostjo nekje 70 nanogramov na mililiter D3 vitamina v krvi in to seveda tudi pred samim posegom pri nas v laboratoriju preverimo. V primeru, da ima pacient D-vitamina premalo, kar večina pacientov ima, mu že pred posegom svetujemo, na kakšen način se ga varno in hitro dvigne, rabimo pa nekje v praksi, vidimo okrog 6 do 8 tednov, da ga spravimo pacienta na ta pravi nivo. Evo, to je to. Upam, da sem vam lepo nekako ne preveč strokovno razložil, kako poteka pri nas taka takojšnja implantacija, kot jo tudi strokovno imenujemo. Upam, da je bilo razumljivo. Če vam kaj ni jasno, nas najdete na vseh socialnih omrežjih, pišite nam, sprašujte nas, veseli bomo dajanja raznih informacij. Tako da veselim se tudi že snemanja naslednjega videa, katerega vsebina še ni točno določena, imamo par tem, ampak še zbiramo pravo. Tako da, če imate kakšno vprašanja, pošljite nam, pa se bomo tudi na to majhen osredotočili. Evo, in to je to. Hvala, adijo.